Že ko prvi stopiš v kačka, spoznaš, da eko ni rabodni trend. V to te prepričajo izdelki, domače eko testenine, moke, pireji, siri, omake. Ko kačkove izdelke začneš jesti, se ti življenje prenovi in obnovi. V kačku se vam življenje prenovi. Kalček, naravno z okusom. Pridružite se kalčkovi skupnosti tudi vi.